Danes v novicah med drugim. Blagoslov motorjev in motoristov v mirni peči. Posavske velikonočne jedi. Sekanje pirhov v Šmarjeti. Lep pozdrav! Majhno dolenjsko občino s približno 3000 prebivalci so na današnji velikonočni ponedeljek preplavili lastniki jeklenih konjičkov. Na 24. vseslovenski blagoslov motoristov in motorjev so se vnovič pripeljali vsi, ki so ga zadnji dve leti zaradi epidemije koronavirusa lahko spremljali le po spletu. Število udeležencev blagoslova je zelo odvisno od vremena. Leta 2019 jih je bilo približno 15.000. Tokrat pa po besedah prirediteljev še več. Že med mašo se je v središču občine in na praktično vseh ulicah trlo motoristov, motorjev in obiskovalcev. Naš klub je bil ustanovljen 99. leta in od takrat, ko se je tukaj začel to dogajati, vedno smo zraven. Pač to je neki začetek sezone, pa če je še lepo vreme, mi smo danes izkoristili tako, da imamo to kot otvoritveno vožnjo. Tudi zaradi blagoslova pridete ali je bolj druženje? Druženje, pa malo se motorje pogledamo. Vreme, družba, pa začetek sezone. Pa stara družina, kolegi, ker smo vedno ena in ista ekipa in je to tradicija. Prišla sem s partnerem pa s kolegom, zaradi tega, ker pač je vsako leto običaj, da pridemo. Zdaj dve leti ni bilo pač zaradi korone, ampak smo pa rekli pred, ko bo, da pridemo in smo prišli. Po sveti maši je blagoslov motoristom za srečno vožnjo podelil mirnopeški župnik Janez Rihteršič. Smo videli tudi pravzaprav vsem tem času epidemije, kako je krhko naše življenje. Zato je še toliko bolj pomembno, da jaz, ki kot veren, rečem Bogu hvala za to življenje, ti mi ga očuvaj. Velikonočni blagoslov motoristov, njihovih sopotnikov in motorjev sta v Mirni peči leta 1998 začela takratni župnik Janez Šimenc in domačin Leopold Pungrčar z motoklubom Trebnje, seveda oba motorista. V spredju sta vselej. Zagotovo je prejem blagoslova za srečno vožnjo in pa druženje med motoristi, ki smo tako ali pa tako znani, da smo najboljši prijatelji med seboj. Očitno sta ti dve covidni leti napravili to, da smo vsi nestrpno čuvali svoje motorna kolesa doma in na velikonočni podelnik v mirno peč. Ja, to je verjetno ena največjih promocij za našo občino in ponosni smo, da se nekako je tukaj ostalo. Tudi kar nekaj smo postorili v teh zadnjih 10 letih. Predvsem na posodobitvi cestnega omrežja, kar je ključnega pomena, saj motoristi sodijo med ranljive udeležence v prometu. Zato je poziv k previdnosti na cesti na mestu. Moj sen zmer je prav po kolesih. Se pravi, vse drugo je lahko že kar usodnost. Po pameti, v glavne pamet, pa pravila, predpise, pa če se le da čim manj alkohola. Ali pa najbolj nič. Ja, motore so čedalje močnejši, pa faktori več na cesti in pač je hitro, kaj pade. Počas pa s pametjo pa gre. Ni pa zmeri vse v naših rokah, tudi časih do drug te preseneti, nisi zmeri ti kriv kot motorist. Prijetno druženje množice, ki je prišla tudi iz sosednjih držav, so popestrili člani ansambla Novi spomini in mirnopeški harmonikarji. Včeraj je bil največji krščanski praznik Velika noč, ki obeležuje Jezusovo vstajenje. V novomeški krajevni skupnosti Brusnice imajo urejeno infrastrukturo, pošto, vrtec, trgovino, smučišče, počivališče za avtodome. Od oktobra pa Velike Brusnice krasi še edinstvena skulptura Vstajenje, delo kiparja Andreja Ajdiča. Vstali Kristus je tako s pogledom usmerjen na cerkev, posvečeno povišanju Svetega križa. Največji kip Jezusa na Dolenjskem, narejen iz nerjavečega jekla, je visok 7 metrov. Kot podarja župnik, zelo paše v njihovo okolje. Te povezava je župnijska cerkev, potem stari Kristus, tam je pa še prvotna cerkev, tako da bo res kot ena celota to trg, ten trg naše Brusnic. Vstali Kristus ima pomembno simboliko. Tudi sami doživljamo pod težo življenja razne križne težave, in malo se koga to stre. In se mi zdi, da ravno ta stari Kristus je spodbuda, ker lepo piše, vstal sem in še vedno sem s teboj.
Ivan Kralj je že leta 1998 sodeloval pri postavitvi enakega kipa, le da bronastega v Međugorju. Takrat so se dogovorili, da bodo iz osnove izdelali dvojnik v nerjavečem jeklu. Tako da je kipar Andrej Ajdič to izdelal in ga leta 2002 postavil na svojem zemlišču, Račica ob Savini, in lani, ko se je zdravil v novomeški bolnišnici, so se dogovorila, da ga jaz odkupim. In tako so ga postavili v središču brusnic. Kip je lepa priložnost za razvoj tako verskega kot drugih oblik turizma. Tukaj pa je postavljen in z namenom, kot je rekel gospod Kralj, da povezuje domačine, ampak ne samo to, tudi da pozdravlja vse obiskovalce in jim sporoča dobrodošli. Tukaj se imejte lepo, tukaj ste varni. Umestitev kipa je sicer le del načrtov, ki jih ima Kralj v brusnicah. Urediti namreč namerava park obljube. Obljuba je 7 črk, prišlo bo še 7 duhovnih postaj. V tem trikotniku, če pogledamo, imamo cerkev Svete družine s fresko svetega Krištofa, zavetnika pilotov in šoferjev. Poleg so velika farna cerkev, trg in zeleni pas, novo skulpturo, okoli katere bodo dodali še 7 klopic. Veliko simboliko in pomen imajo pri praznovanju velike noči tudi jedi. V Posavju so nekateri običaji skupni, spet drugi se razlikujejo glede na posamezne kraje. Največja značilnost pa sta Pehtranova potica in Krškopoljec. Eden pomembnejših dogodkov velike noči je blagoslov jedi, ki poteka v soboto. Na Kranjskem recimo je bila navada, da se je žegen pojedel že takoj po tistem, ko je pač gospodinja prišla domov, na Štajerskem pa v nedeljo zjutraj. To v večini družin se še vedno hranja. V Posavskem muzeju Brežice hranijo tudi posodo, izdelano posebej za veliko noč. Ki je zelo lepo pripravljena, da se res ta velika šunka kuhala. To je bilo včasih res tista največja šunka. In krškopoljski prašiček je res primeren, je bil v bistvu pač vedno vrednota in tudi šunka odlična, kajti pri šunki je bilo včasih, ko so ljudje pač jedli vse, no, zelo pomembno tudi, koliko je tega mastnega dela in tudi ta del so recimo z veseljem pojedli. Na Krškem polju je že iz časa nevi od unuma značilno lončarstvo, ki je pomembno tudi pri peki potice. Potica vemo, da je kraljica, ne, na nek način vsake kuhinje in da ženske res si želijo, da jim vedno uspe, je zelo pomembno. Jaz se spomnim moje stare mame, pa tudi mame, vedno je bilo treba zelo paziti na to potico, ker če je imela potica lukno, ne, je bilo nekaj najslabšega. In ta lepa potica je bila neka krona praznovanja. In simbolizira? Zato tudi recimo rečejo, da je potica, ki je narejena v pekaču z sredinsko lukno, ne, se pravi, ki res je tako kot ena Kristusova krona, ki opozarja na veliko trpljenje Jezusa Kristusa. Pehtranovo potico, ki je najbolj značilna za Posavje, pa je v svet ponesel kuharski mojster z Zdol Ivan Ivačič. Imamo eno anekdoto, eno oddajo, ki je snemal tik pred veliko nočjo in ta velika noč je bila tako kot leto, zelo blizu 1. maja, je kuhal šunko, je pekel potico, je delal vse te velikonočne žegnanske jedi in na koncu tudi zaželel lepe praznike. Tako da je imel kar malo težav potem, ne, ker niso vedeli, ali je želel 1. maj ali je želel veliko noč. Poleg hrane pa Černelič Krošljeva še pove, da je bilo za Posavje v času velike noči značilno tudi pokanje z možnarji, pri čemer pa je prihajalo tudi do nesreč. Velikonočno praznovanje v številnih slovenskih krajih spremljajo zanimivi stari običaji. Mednje sodi tudi sekanje pirhov, ki je v Šmarjeti na staro lokacijo ob župnišču znova privabilo lepo število obiskovalcev in seveda sekavcev. Tradicionalno sekanje pirhov so v Šmarješkem turističnem društvu pripravili že 18-tič. 2 leti pač nismo mogli tega odigrati in smo zelo pogrešali druženje. Tukaj pride zelo lepo sproščeno vzdušje, tako malo tekmovalno, malo za hec, malo za res, zelo simpatična prireditev. Ki vselej zvabi tudi nemalo smeha. Sekanje pirhov je lepa stara slovenska navada, kjer so se navadno ljudje
zbirali po vaških trgih, prinesli, torej tisti recimo bolj kmečki so prinesli pirhe, bogatejši meščanski in tako naprej so prinesli kovance in potem so pač priredili to tekmovanje v sekanju pirhov. Nekakšna menjava dobrin je bila dobrodošla za oba družbena sloja, dodaja šmarješki župnik. Hkrati pa so se ljudje družili, je bilo to eno lepo druženje, povezovanje ljudi in tako naprej, kar tudi danes, hvala Bogu, spet lahko naredimo. Čeprav so nagrade drugotnega pomena, so prireditelji poskrbeli tudi za te. Seveda, za otroke imamo sladki program, drugače za moške malo deske, za rezanje, salame, seveda, to je pri nas tako tradicija in to pride zmeraj prav. Pri ženskah pa damo tako za lepo dekoracijo doma. Ne? To tradicijo smo začeli mi, kot jaz, ko sem bil takrat, ko sem bil predsednik turističnega društva. In smo imeli te razne preditve in to smo kopirali od prisekanja pirhov stopiče. Naloga zadeti pirh se morda na prvi pogled zdi enostavna. Pa ni, to mišljam, da je, pa ni, pa kar mim velik, pa velik je nula. Ne? Tako je bilo tudi tokrat. Stari običaj si je prišla ogledat tudi mlada družina. Smo hoteli to stopiče, pa ne bilo. Pa povez, ki je dalec, smo prišli. Ja, iz Kobarida smo prišli, da vidimo tole. Prav na sekanje pirhov. Ja. Nekateri na dogodek pridejo redno. Zato, da je zmagal, ko sem že ne parkat. Zmagal? Ja, no, a ne dvakrat, trikrat, ne vem točno. Pa vi povejte, je zahtevno? Zahtevno, to moraš imeti malo sreče, pa tudi nekaj znanja. Martin, ki se je zmage veselil v otroški kategoriji, je bil po tehtnem razmisleku nekoliko drugačnega mnenja. Kaj pa rabiš za zmago? Potrpljenje. V ženski kategoriji si je zmago primetala domačinka. Prvič v življenju sem metala. Kaj pa rečete na ta običaj? Fajn. Malo druženje. Pa malo kjer ga vidiš, kaj ga ponovat ne. Napet boj se je odvijal tudi v moški konkurenci. Dejmo, ata! Potem, ko zadetka tudi med moškimi dolgo kar ni bilo, je tekmovanje odločila prav zadnja serija desetih metov. Drugo mesto je tako romalo v sosednjo Škocjansko, zmaga pa v Trebansko občino. Upam, da ste lepo preživeli velikonočne praznike in da z dobrotami niste preveč pretiravali. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!